Dobar večer, dragi gledalci, cijenjeni gledalci, ljubitelji košarke. Dobrodošli u dvorani gimnazije Celje Cinkarna. U Ligi WABA sada ste pobijedili ekipi Orlovi, Banja Luka i Cinkarna Celje. Za gostujuću ekipu pogledamo smo primjer. Kapitanka 4.15, Nataša Šobor. 3. Dana Gregorjević. 6. Danila Mitrović. 7. Ana Paulović. 10. Jelena Zović. 11. Ana Gregorjević. 12. Aleksandra Mužević. 18. Marija Janović. 11. Lin Zakijan. I 30. Marija Janović. Trenerka gostujuće ekipe je gospa Vesna Čuler. Sada domaća ekipa, kapetanka i Laša Čik. Nič, čitno su svijaki pogod.
Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lep pozdrav na televiziji Celje in na košarki. Jadranska liga WABA za ženske, tretji krog, derbi skupine A, derbi neporaženih ekip domače Cinkarne Celje in pa predlanskega polfinalista ekipa Orvi iz Banja Luke. Celjanke nocoj v nekoliko zatkani zasedbi, manjka bolna Zoja Štirn. Po enotedenski odsotnosti se je vrnila tajna Silva, Brazilka je namreč morala počivati zaradi poškodbe kolena. Trener Grgič pa je tudi napovedal možnost, da bo vendarle končno zaigrala dlje časa poškodovana Mojca Jelenc. Prva celjska peterka, Čeh Bartelme, Gbemotur, Silva in Baker, torej standardna peterka, kar zadeva začetek letošnje sezone. Pri gostjah, ki so izrazito pomladile lansko ekipo, od igralk, ki so bile ključne, je ostala le Hana Predojevič, druga strelka ekipe, lani poprečje 11 točk, nekaj več pa tudi vloge za Danilo Mitrovič, vse ostale pa novinke. 10 najboljših skakalk lani Hrvaška prvenstva Jelena Zorić, 12 je MVP prejšnjega kroga v Herceg-Novem, lani v poprečju skoraj 30 točk v prvenstvu Črne Gore Aleksandra Muževič. Drugice v Orlo je vrnila kapetanka številka 13, branilka Nataša Šobot, v prvi peterki pa še številka 6 Danijela Mitrovič in pa Ana Pavlovič. Prvi napad uspešno za Cinkarno Celje Blaža Čeh. Muževič proti Gbemotur in tako je osebna napaka Nigerike, slovenski potni listom, dva prosta meta za najbolj korisno igralko prejšnjega kroga Aleksandro Muževič. Prišla je iz Herceg-Novega, sicer pa je že igrala za Radivoj Korač, Vrbas in pa Novosadsko ŽKA, vse so to srbski prvoligaši. Na prvih dveh tekmah v tej sezoni Muževič 16 točk proti Partizanu ter 27 proti ekipi Lavovi. Obe tekmi je ekipa Orlov igrala na domačem parketu. Celjanke doma boljše od Plamena Požege ter na gostovanju od Graca. Gbemotur in Zorić v dvoboju. Hitro krožene žoge, ki pa je presegla Muževič. Ob Blaži Čeh, 4 točke Aleksandre Muževič, prvo vodstvo Orlov. Izenačen je Nijah Bekar. Mitrovič pa Predojevič. Znova Mitrovič pod košem Zorić proti Gbemotur, med izobrata uspešen, prvi koš Irene Zorić. Lani je igrala v Slavonskem Brodu 17 točk in 13 skokov je bilo njeno povpreče v hrvaškem prvenstvu. Beker mimo Muževič, pa potem na trojki Bartelme, prva celjska trojka. 7 proti 6. Živaken začetek na obeh straneh. Aleksandra Muževič iz obrata neuspešno. Gbemotur žogo do Bartelme. Prazna raketa Banja Lučank. Pa za tri nov poskus, tokrat neuspešen Bekerjeve, popravlja Silva. Muževič novo samostojni akciji, gredo je zgrešila, tudi do žoge Predojevič. Pa pod košem znova Zorić, zdaj proti Silvi, uspešno tudi v drugo. V igri pod košem Jelena Zorić. 4 točke za njo, 4 tudi za Muževič, edini strelki Orlev. Pri domačih samo še Gbemoturni med strelkami. Poskus za dve, ki ga popravlja
za dva prosta meta Nijah Beker. Prva osebna napaka pri gostjah, Hana Predojević. Prvi prosti met prekratek. V drugo uspešna in menjava pri Celjankah. Prvič v tej sezoni na parket Mojca Jelenc. Na klop Bemotur. Sprememba zaradi igre po globini Orlov, predvsem Irene Zorič. Ki vse svoje štiri točke dosegla iz rakete, Jelenčeva zdaj uspešno v obrambi, pa potem tudi za hip do skoka, ki pada na koncu Predojevičevi Šobot za tri. Prva trojka tudi za gost je Nataša Šobot in že prva minuta odmora po treh in pol minutah igre zahteval je domači trener Damir Grgič. Pri Orlih v primjeri iz lansko sezono ni Rističeve, ki šla na Portugalsko, pa nove reprezentantke Sanje Radulović, ki je v Čeliku. Gorana Kondić je odšla v Srbijo, k studentu iz Niša, Ivona Krakić na Reko, Anđela Šipka je v Banovićih, Jelena Tadić pri Kozari, še enem prvoligašu Bosne-Hercegovine, Sonja Devora pa je pri mestnem tekmecu mladem Krajišniku. Po štih letih tudi ni več trenerke Dragane Svitlice. Potekla je pogodba in vodstvo kluba se je odločilo, da je ne bo podaljšalo, čeprav so lani Orlovi osvojili pokal in prvenstvo Bosne-Hercegovine, pred lani prvi zagrali na Final Fouru WABA lige. Za novo trenerko pa je prišla 53-letna srbska strokovnjakinja Vesna Džuver, tudi selektorica reprezentance Srbije do 16 let. Lani je s to reprezentanco zmagala v diviziji B v Podgorici, letos pa je tudi vodila kadetsko reprezentanco na prvenstvu Izmirju. Novinke so američanka Safija Hli, prišla iz makedonske struge, pa že omenjeni Muževič iz Herceg Novega in Šobot iz Kozare, ter Zorič iz Broda na Savi, torej slavonskega Broda. Brez sprememb po minuti odmora na eni in drugi strani, torej z enakima peterkama trener Grgič in trenerka Džuver. Beker, samostojna akcija za nova dva prosta meta, Hana Predojević, druga osebna napaka. Predojević lani poprečil skoraj 11 točk, letos le dve. Pod košem pač ima ključno vlogo iz bolj izkušena Jelena Zorič. Nijah Beker za izenačenje in ostaja pri štirih točkah. Obakrat polovično natančna pri prostih metih. Mitrović. Predojević, dobro obrambi Beker. 13 sekund je ostalo za napad domače zasedbe. To je deveto medsebojno srečanje v jadranski ligi Cinkarne Celje in Orlov. Sedem zmag Celjank, Orlovi pa so bili enkrat boljši in sicer v Celju v tisti koronski sezoni, ko sta obe ekipi igrali dvakrat v dveh dnevih v Celju. Zapravljen napad Celjank. Predojević takoj za Mitrović, ki je po košarkarski izobrazbi, če lahko tako rečem, organizatorka igre, Predojević pa center, krilni center z svojimi 188 cm. Šobot na trojki je ostala sama Mitrović, prek Jelenčeve visokem loku natančna. Druga trojka, gosti, prvi koš Danijele Mitrović. Martelme, dobro obrambi Muževič, vendar le žoga že izven igrišča.
ob odboju od parketa, tako da Celjankam ostaja tanko polovica časa predvidenega za napad, torej 12 sekund. Sodniki prihajajo z Hrvaške, Krunoslav Pejč, Marko Mustapić in Hrvoje Muhvić. Tehnični komisar pa je Vinko Potočnik. Bartelme, dobro vtekanje, Bekar, ki gre znova na prosta meta. Zorič, prva osebna napaka, tretja osebna napaka gostujoče ekipe. Osebna napaka, dvakrat je bila samo polovično uspešna na prostih metih Rebeker in nadaljuje slabim izvajanjem prostih metov. Dva od petih je zadela v prvih petih minutah. Tudi tokrat polovično uspešna, pet točk. Prva strelka tekme v tem trenutku Nijah Bekar. Muževič veliko pri žogi, potem pa v roke Mitrovičeve, Zorič daleč od koša. Mitrovič, blokada Bekar, v skoku Jelenc. Bekar že v nasprotnem napadu, sedem točk Nijah Bekar. Izenačen je na 14. Muževič. Izgubljena žoga Aleksandre Muževič. Hana Predojević rešuje. Nov napad, novih 24 sekund za gostje. Šobot s hrbtno tehniko proti Bartelme. Malce smole pri metu Nataše Šobot, žoga za Celjanke. Bartelme predolga podaja proti Jelenčevi. Še ena izgubljena žoga domače zasedbe. Mitrovič. Zorič za Šobot. Šobot ob Čehovi, pa Predojević, 4 sekunde za napad, nova blokada, pod njoj podpisana Jelenčeva, Zorič pa z steku napada do svoje šeste točke in novega vodstva Orlov. Beker sama na trojki, ostaja prijeni celjski trojki iz štirih poskusov. Že v nasprotnem napadu Muževič, odlična podaja, potem pa blokada. Po blokadi pa osebna napaka Tajne Silve in Muževič bo imela dva prosta meta. No, menjava pri Celjankah, Maja Uranker in Kim Žibert. Nakval pa Bartelme in Silva. Aleksandra Muževič, 22 let, 177 cm, njena že peta točka. 21 točk in skoraj 10 skokov je njeno povprečje po uvodnih dveh tekmah letošnje sezone v WABA ligi. Orlovi so tudi neporaženi v domačem prvenstvu, tako kot Laovi iz Brčkega in pa kipa Leotarja iz Srebinja. V Bosni-Herzegovini so odigrali dva prvenstvena kroga. Zorič je med tem prestregla žogo, nova izgubljena žoga Celjank, Šobot, Žibert iz obrata Šobot, znova nenatančna. Čeh kliče Jelenčevo k blokadi. Do konca gre Blaža Čeh. Štiri točke za reprezentantko Cinkarne. Pa nov nasproti napad, Šobot za Predojević. Zaspale so znova Celjanke in zdaj je med strelkami celotna prva peterka gosti. Osebna napaka Muževič, prva, s to osebno napako je ekipa Orlov izkupnila bonus.
dve minuti in pol pred koncem prve četrtine. Na parket se vrača Gbemo Tur na klop Beker. Čeh. Uranker pod koš za Gbemo Tur, osebna napaka pred metom, vendarle vseeno dva prosta meta. Danijela Mitrović, prva osebna napaka. Sofi Gbemo Tur pa na prosta meta, še prej pa menjava. Safijah Li na mesto Mitroviče v peterki gosti. Li je na obeh tekmah doslej dosegla po 13 točk, torej pomembna igralka v rotaciji Orlov. Tudi Gbemo Tur se je opisala med strelke. In še njena druga točka. Muževič, osebna napaka Gbemo Tur, njena že druga. Tretja celjska kot ekipna osebna napaka. Torej še eno malo osebno napako imajo Celjanke za zadnji dve minuti prve četrtine. Zdaj so v conski obrambi. Šobot z velike razdalje preko Ranker natančna 3-3 trojke Orlov. 23-18 Šobot 6 točk, dve trojki. Gostje nadaljujejo s posamično obrambo. Čeh, Žibert, nova Čeh, še enkrat slaba podaja, še ena izgubljena žoga, Li. Ob Čeh Safija Hli do svojega prvega koša. 25-18, 7 točk za ostanka Cinkarne. Čeh pa Gbemo Tur za 3. Od table zlobilo sreče Sofi Gbemo Tur, njena prva trojka, druga Celja. Šobot Muževič. Posebna napaka v Ranker, Celjanke so zdaj izpolnile bonus. V Ranker prva osebna napaka. Šobot, Muževič samo na trojki, 4-4 trojke Orlov. Prva trojka Muževič, 9 točke že dosegla košarkarica, ki je bila najbolj koristna igralka v prejšnjega tedna. Uranker, še ena izgubljena žoga Veceljank, pa še enkrat nasploti napad, ena na nič, kot pravimo v kažarkovskem žargonu, ko ni več obrambe. Zorič, 30 točk so že nasule košarkarice Orlov v prvi četrtini domačim. 30-21. Čeh, razlika med urama je 7 sekund. Jelenc na trojki. Tretja celjska trojka, Mojca Jelenc. Šobot. Samostojni akciji Šobot, še 2 sekundi. Met za 3 iz težkega položaja, zločila je Šobot in končana je prva četrtina. 30-24 jo je dobila ekipa Orlov, ki je bila občutno boljša v prvih 10 minutah. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju.
naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. To je Radio Fantasy. Dobre, dobre, dobre. Same dobre vibracije. Radio Fantasy. Šest točk zaostanka so pridelale Celjanke v prvi četrtini derbija tretjega kroga skupine A Jadranske lige proti ekipi Orlovi iz Banja Luke. Cinkarna Celje 24, Orlovi 30. Bekar 7 točk, Gmeutur 5, Čeh 4, Batelme 3 in Silva 2 točki, 6-3 celjska trojka. Pri gostjah pa Muževič 9, Zorič 8, Šobot 6, Mitrovič 3 ter Predojevič in Lipo 2 točki, 5-4 pa je trojka Orlov, s tem, da je tista zračena trojka v predzadnji sekundi prve četrtine, ko je srčka položaja Šobot poskušala narediti največ, ni pa žoga končala na, niti na obroču. Prvi napad v drugi četrtini za Celjanke. Bartelme, Čeh, Žibert, Gmeutur in Silva je peterka. Pri gostjah Muževič, Li, Zorič, Šobot in Predojevič. Muževič. Muževič proti Bekar 1-1, hitrejša Muževič. Dobra akcija Muževič, vendar potem slabši zaključek in Celjanke imajo priložnost, da znižajo rezultat. Toda Čeh je žogo zalučila kar precej visoko nad obroč. Potem malce nespretnosti gosti in Celjanke imajo za napad 17 sekund. Gmeutur, dobro obrambi Li. Šobot, zdaj ko ni Mitrovič, organizatorka igre, sicer pa tudi odlična strelka. Lani 23 točk, prva strelka Bosne-Hercegovine. Zorič se je dobro znašla, pa potem zgrešila. Brez koša v drugi četrtini. Čeh sama na trojki. Neuspešna Čeh v skoku Li in potem osebna napaka, najbrž Čeh. Tako je Blaža Čeh, prva osebna napaka. Menjava pri gostjah, vrača se prva organizatorka igre Danijela Mitrovič, počitek za najboljšo strelko Aleksandro Muževič, ki je pri 9 točkah. Tudi eno trojko je zadela nocoj. Zorič, Mitrovič, Predojevič, pod koš Zorič, vendar je to dobro predvidela Silva, predstregla žogo, na spotem napadu pa Beker, znova na prosta meta, kajti osebna napaka Nataše Šobot, kapitanka Orlov, svojo prvo osebno napako. No, Gmeutur gre na prosta meta in ne Beker. Kar je vsekakor boljša izbira, saj nocoj Gmeutur je zadela oba prosta meta, Beker le 3 od 6. To sta pa tudi edini igralki Cinkarne, ki sta nocoj izvajali prosti mete. Prvi koš v druge četrtini, po minuti in pol igre, Sofi Gmeutur. In tole je njena že 7. točka. Ukradena žoga, s košem tole zaključuje Kim Žibert. In minuta odmora tudi na zahtevo gostujoče trenerke Vesne Džuver, kajti prednost 9 točk je skupnirana samo 2. Po najvišjem vodstvu 30-21, brez koša Orlov, tekma je znova znotraj ene posesi, torej povsem izenačena. V skupini A Celje in Orlovi po 2 zmagi, Graclav in Partizan z 1, Plamen Požega je še brez zmage. V skupini B budučnost nocoj
boljša, v Nikšiću 112-53 v črnogorskem derbiju, to je bil prvi črnogorski derbi v ligi WABA po skoraj 15 letih. Montana pa je izdajala dugi prvi poraz 73-54, budučnost 3 zmage, Montana duga in sloga pa bo 2 zmagi in to mislim, da je četverica, ki bo igrala v Superligi, sicer še 7 kol v skupinskem delu, toda Nikšić in Banovići, obe ekipi sta še brez zmage in že za 2 zmagi zaostajata za četrtim mestom. Pressing Celjank, ki se je obrestoval, Gvemetur je presegla žogo. Čeh Bartelme, Žibert in Silva so od njej še na parketu za Cinkarno Celje. Tvegana podaja Bartelme, Čeh gre pod koš ob šobot in zadeva. Glaža Čeh, 6 točk, izenačene na 30. Po delnem izidu 9-0. Toda potem osebna napaka Leje Bartelme, njena prva. Znova bolj agresivno pokrivanje Celjank, ki so prišle do nove žoge. Podaja iz stranskega avta proti Safija Hli je bila neuspešna in Orlovi vračajo peterko Aleksandru Muževič. Na klop Li Muževič se ni izkazala tudi samo kot strelka, marveč tudi košarkarica, ki varno prenaša žogo v napadalno polovico. Bartelme. Ena na ena. Pa Čeh pod koš, tako je v nej 2. Bematur za 2 v visokem loku je zgrešila skok za Muževič. Muževič za 3. Druga zgrešena trojka gosti. Žibert je sama na trojki in to zadeva. 5 točk Kim Žibert. Obe ekipi sta zdaj pri 4 trojkah, Celjanke pa pri delnem izidu 12-0. Napad bo za Orlove. Celjanke so nazadnje vodile pri izidu 10-8. Torej dolgo so čakale na tole novo vodstvo 33-30. Pa Silva, druga osebna napaka, že tretja celjska v tej četrtini. Muževič na prosta meta. Vse 4 nocoj zadela. No, prvega je zgrešila. Sicer samo s polovično natančnostjo letos na prostih metih, povprečju 3 od 6 na tekmo zadeva Muževič. Nocoj pa zadela že 5 od 6. Zdaj tudi gostje bolj agresivno pokrivajo poskus prenosa žoge Celjank, kar pa so dobro rešile. Pod košem Silva pustila je žogo za Gbenotur, ki je zgrešila polaganje. Še naprej bo to napad za Orlove. Beker na mesto Gbenotur v peterko Cinkarne. Mitrović. Predojević. Ob njej dovolj strajna Silva, da je izpolila žogo in potem tudi zadela v neoviranem nastopnem napadu. 4 točke Brazilke. Celjanke vodijo 35-31. 14-1 je zdaj delni izid po najvišjem zastanku Cinkarne. Predojević prvič nocoj na klop. V igro se vrača američanka Safija Hli. 25 let što je ta košarkarica. Muževič. Muževič od Žibert. Zgrešila je polaganje in Celjanke so v novem nasprotnem napadu. Čeh. Pa Žibert na trojki. Druga trojka, Kim Žibert, igra Celjanke, zdaj je stekla končno. 38-31.
Žibert 8 točk se iz igre, lipo zabljena u celjski raketi, neobirana do svoje četvrte točke. Čeh. Silva pa znova Čeh. Čeh u prodoru, težak prodor Čehove, ki je tole zgrešila. Žoga pa potem od Bekerjeve izven igrišča. Nova menjava pri Celjankah, Mojca Jelenc in Maja Uranker na parket. Silva in Čeh na počitek. 38 po 33 vodijo Celjanke. Šobot. Li ob Jelenčevi pod koš. Osebna napaka Jelenc, dva prosta meta, bosta za Safija Hli. Celjanke so že izpolnile bonus. Pet točk Safija Hli. In še šesta. Znova agresivno gostje pri prenosu žoge. Celjanke pa z viškom do desete točke Kim Žiber. Prva strelka skupaj z Muževič na toj. Šobot sama na trojki, na krilu. Zgrešila je Šobot, zdaj tri zapored zgrešene trojke gosti, potem ko so prve štiri trojke zadele. Pa osebna napaka številka dve Danijele Mitrović. Tudi druga ekipna Orlov, Celjanke so že izpolnile bonus. Številko sedem prvič na svoji pri gostjah Ana Pavlović. Na klop Mitrović. Ana Pavlović je letos prišla iz še enega mestnega tekmeca Feniksa. Bartelme, Becker, pa potem Jelenc. Jelenc v prodoru. Dva prosta meta. Safija Hli pa prva osebna napaka. Še ena menjava. Lana Isenovski. Deveta košarkarica, ki jo na klop, na parket pošilja trener Grgič. Deseta, ki je v zapisniku, pa nocoj zanesljivo ne bomo videli. To je nova kapetanka Ana Nuša Anžič, ki pa še ni okrevala po operaciji kolena, tudi še ne trenirala z ekipo. Na klopi pač zato, da zapolni kvoto, predpisano kvoto desetih igralk. Jelenc obakrat natančna pri prostih metih, pet točk, sonska obramba Celjank. Muževič, izgubljena žoga, še ena Aleksandre Muževič. Po dobrem uvodu Muževič v druge četrtini pri le eni točki. Becker, tekanje Isenovski, ki ima dva prosta meta. Jelena Zorič pa z druga osebno napako. Isenovski prvič natančna, četrti zgrešen prosti met Celjank. Tudi drugo neatančna košarkarica, ki prihaja iz Rogaške Slatine. Njena prva sezona v članski ekipi Cinkarne Celje. Šobot, Muževič, Celjanke še naprej v coni. Zorič, Šobot. Zorič, še 6 sekund za napad. Pavlović, blokada Bekerjeve. Bartelme, ob Zoričevi neuspešna. Skok potem za Zoričevo. Šobot hiti nasprotni napad.
Bekerju se je morala zaustaviti. Šobot, tokrat ob Čehovi v prodoru in tudi tokrat neuspešna. Le en koš iz igre v sedmih minutah druge četrtine za Orlove. Jelenc podaja proti Orankarjevi neuspešna. Še naprej kar precej izgubljenih žog Celjank, ki pa vendarle vodijo z 42 proti 35. Pa še ena pridobljena žoga, Mojca Jelenc. 7 točk Mojce Jelenc in druga minuta odmora na zahtevo gostujoče trenerke Vesne Džuver. Orlovi so pred koncem prve četrtine vodili za 9 točk, zdaj pa zaostajajo za prav tako 9 točk, torej 18 točk so pridobile Celjanke. 23 proti 5 je delni izid za Cinkarno po najvišjem zaostanku, zaostanku z 21 proti 30. Žibert 10 točk, Beker in Bemotur po 7, prav tako je Len 7, Čeh 6. Pri gostjah Muževič 10, Zorič 8, Šobot 6 in Li prav tako 6. V lanski sezoni zmagi Cinkarne v tej dvorani proti Orlovim za 63 točk, 115-52, v Banja Luki pa je bilo 99 proti 55, torej za 44 točk so zmagale Celjanke proti ekipi, ki je ligo končala na 5. mestu. Celjanke, kot je znano, dvakratne zaporedne prvakinje. Nobena ekipa pa v 23-letni zgodovini WABA lige ni zmagala še trikrat zapored. Isenovski, Beker, Čeh, Jelenc in Silva je peterka Cinkarne, Pavlovič, Šobot, Zorič, Muževič in Lipa je zasedba, ki jo je na parket poslala Vesna Džuder. Za 3 Muževič, natančna, njena druga trojka, 13 točk že Muževič. Silva podkor za Beker, prepozna je bila Muževič, Beker pa obniži Šobot zanesljivo do svoje 9. točke. Zorič, lepo vtekanje Li, z blokado jo je zaustavila Silva. Že mislim, da četrta blokada Celjank, Beker prekratek met za razdalje, pa skok v napadu, Isenovski za 3 natančno. Šesta trojka Celjank, prvi koš Lane Isenovski. Samo Maja Uranker se še ni upisala med strelke, pri Celjankah seveda. Čeh še z eno pridobljeno žogo, Isenovski proti Muževič, vendarle Muževič bolj izkušena, tako da je zaustavila Isenovski in bila bo tudi 2 prosta meta, kajti Celjanke so v bonusu. Prva osebna napaka za Isenovski. Muževič je že pri 14 točkah, 6-7 so nocovnjeni prosti meti, v prvih 2 tekmah pa sem dejal komaj 50% črte prostih metjev. V drugo je zgrešila, razlika pa je 10, 49 proti 39, Čeh je žoga ušla, posesbo za Celjanke, ki menjajo Uranker na mesto Čeh.
Minuta in 13 do konca prvega polčasa, Celjanke vodijo 49 proti 39. Isenovski, Jelenc proti nižji Šobot. Dobro se je tam tekla Oranker in se kot zadnja pri Cinkarni vpisala med strelke. Že 30 točk Cinkarne v druge četrtini. Šobot v prodoru, osebna napaka. Silva. Tretja osebna napaka za Silvo. Prvič na prostih metih Nataša Šobot. Sedma točka za kapetanko Orlov. Še osma. Beker proti Zorič. Napačno vodenje in žoga pripada gostjam. Še prej pa menjava Žibert na parket, Silva na klop. Nekaj več kot pol minute še do glavnega odmora. Muževič. Lep prodor Muževič. In potem iz druge akcije popravlja 16 točk za Muževič in za zadnjih 21 sekund dogovor za napad Cinkarne, kajti trener Grgič je zahteval svojo drugo minuto odmora. 51-43 vodstvo Celjank. Žibert 10 točk pri Cinkarni, Muževič 16 pri Orli. Celjanke v naslednjem krogu čaka še na tekma z ekipo iz Bosne in Hercegovine. Naslednjo sredo gostovanje v Brčkem pri ekipi Lavovi, ki bodo čez nekaj minut začeli svojo tekmo tretjega kroga kot zadnji v tem krogu proti beograjskemu Partizanu. Vsekakor pa je to danes tekma, ki za razliko od prvih dveh za Cinkarno pomeni, da bo to rezultat, ki bo zanesljivo štel v Superligi, kajti tja najboljše štiri ekipe iz vsake skupine, kot je že znano in v navadi, prenašajo medsebojne rezultate. Požega in Grad sta nekje na robu, da se lahko vrstita ali pa celo ne. Orlivi pa bolo zanesljivo v Superligi. Šobot, Muževič, Pavlovič, Li in Zorič je peterka Banja Lučank za zadnjih 21 sekund. Oranker, Jelenc, Beker, Žibert in Bartelme pa za Cinkarno. Napad do izteka polčasa. Beker v ranker. Podaja prek cone za Isenovski, ki zadeva. Pet točk Lara Isenovski, 53-43. Pa je izid prvega polčasa, potem ko so Celjanke pred koncem prve četrtine zaostale za 9, zdaj vodijo za 10, 24-30 in 29-13 sta bili četrtini. Pri Cinkarni Celje strelke v prvem polčasu, kar 9 jih je opisalo vse, ki so stopili na parket. Žibert 10, Beker 9, Bemutur 7, tudi Jelenc 7, pa Čeh 6, Isenovski 5, Bartelme 3, Silva 4 in Uranker 2 točki. Pri gostjah daleč v spredju Muževič 16 točk,
Šobot in Zorič po 8, Li 6 in Mitrovič 3 točke. Kratek premor in čez približno 10 minut znova na videnje in slišanje iz dvorane gimnazije Center s tekme tretjega kroga WABA lige med Cinkarno Celjem in Orlovi.
enkrat dobro večer iz dvorane gimnazije Center v Celju, tekme tretjega kroga WABA lige med Cinkarno Celjem in Orlovi. Neporaženi ekipi v skupini A, na polčasu vodstvo Celjank 53 proti 43, potem ko so tik pred koncem prve četrtine zaostale za 9 točk. Toda sledil je silovit odgovor, sprememba obrambe, conska obramba in pa potem delni izid, kar 23 proti 5. Razlika je bila že 12 točk, na polčasu torej 10, 53, 43. Žibert 10 točk, Beker 9, najboljši strelki pri Celjankah, pri katerih se je vpisalo prav vseh 9 košarkaric, ki je trener Grgič poslal na klop, nocoj ni bolne Zoje Štirn, je pa prvič po operaciji kolena zaigrala Mojca Jelenc. 7 točke prispevala v prvem polčasu. Pri gostjah izstopa najbolj koristna košarkarica minulega kroga, številko 12 nosi Aleksandra Muževič, 16 točk je dosegla, izkušena košarkarica pod košem, Jelena Zorič, desetica, pa je pri 8 točkah, prav toliko tudi kapitanka Nataša Šobot, ki bo poslala prvo žogo v polje v drugem polčasu. Šobot, Mitrovič, Li, Zorič in Muževič je peterka Orlov, ki imajo prvi napad. Za Celjanke, Bartelme, Gbemotur, Čeh, Beker in Silva. Sodniki so z Hrvaške, Krunoslav Pejč, Marko Mustapić in Hrvoje Muhvić. Muževič, osebna napaka, Bartelme. Druga, tretja pravzaprav. Prva košarkarica pri Cinkarni, ki ima 3 osebne napake, pri gostjah 3 Danijela Mitrovič. Šobot v prodoru, uspešno, 10 točk, Nataše Šobot. Silva Čeh, osebna napaka. Četrta za Danijelo Mitrovič. Prva košarkarica na tekmi, ki ima 4 osebne napake. Čeh za Beker. Beker v osvojeni akciji, vendarle korak preveč. Ob prodoru Safija Hlijo je spremljala in ovirala, da je Kanačanka naredila korake. Deseta izgubljena žoga Cinkarne na tej tekmi, pa tudi 7 pridobljenih žog. Šobot in Bartelme, še enkrat Šobot pod košem, še enkrat uspešna. 12 točk, Nataše Šobot. Ček. Silva Bartelme. Čeh, pa za 3 Beker neuspešno v skoku, potem Bartelme. 6 trojk so zadele Celjanke, 4 pa gostje. Tokrat dobro, Nijah Beker pod košem. 11 točk za Beker, ki je zdaj prva strelka Cinkarne. Zorič. Mitrovič, 7 sekund za napad gosti. Mitrovič gre pod koš, vendar s težavami in tole bo iztek napada. Mrtva žoga, ki pa pripada Celjankam. Kajti drugi polčas so prvi žogo začeli Orlovi. Bartelme, Beker, na trojki Nijah Beker, tudi tokrat neuspešna, žoga za Zorič. Muževič, prva strelka Orlov pri žogi.
Bemotur, tretja osebna napaka. Muževič. Muževič pa nova blokada Bekereve. Čeh Celjanke imajo prednost igralke več, ne več v napadu. Beker pa potem zaključuje prodor. Njen drugi koš v drugem polčasu, skupno 13 točk. Razlika je znova dvomestna, tako kot na polčasu. Li. Šobot. Šobot za Li. Li z malce sreče ob Gmemotur do svojega prvega koša v drugem polčasu. Skupaj 8 točk. Ne velja. Šobot je pred metom naredila osebno napako nad Bartelme, tako da bo žoga strani za Celjanke. Šobot druga osebna napaka. Čeh Silva na trojki. Brazilka je zgrešila, Gmemotur pa do skoka. Potem Beker za tri uspešno. Prva trojka Bekereve, skupaj 16 točk. Beker je prva celjska strelka, 23 točk v povprečju. Čeh za tri neuspešno. Skok za Li. Mitrovič, Zorič daleč od koša in izgubljena žoga Alvaro Silva. Bartelme. Na trojko Bekerjevi, ki je zgrešila, skok je za Orle. Mitrovič, Zorič. Dobro je videla Bekerjeva. Šobot, nešportna osebna napaka. Tretja osebna napaka, Nataše Šobot. Krati tudi nešportna, tako da bo imela Bartelme dva prosta meta. Menjavi pri Cinkarni, Gmemotur in Silva na klop. Pod koša pa Jelenc in Ranker. Četrta točka Bartelme. Četrta točka Bartelme. To je bil šesti zgrešeni prosti met Cinkarne. Gostje so zgrešile dva. Napad za Celjanke. Čeh za tri. Tudi tole ni bilo uspešno, toda Beker v skoku. Ranker, malte se zapletla, Jelenc v prodoru, Beker na trojki, novi trojki, ki je ni zadela. Pri eni trojki ostaja nocoj Nijak Beker. Žibert je dosegla dve, preostale pa po eno Gmemotur, Bartelme in Isejnovski, ter Jelenc. Mitrovič. Muževič za dve, zgrešila je Muževič, žoga za Jelenčevo. Telme, Jelenc proti nižji Šobot. Uranker pa spodajo, ki ni našla naslovnika. To je bila Nijah Beker, kajti
žogo je prej Predojvič poslala izven igrišča, 6 sekund še za celjski napad. Artelme za Beker, ki je pa izteko napada zadeva. 9 točke, Beker že v drugem polčasu, skupaj 18. Mitrović za Predojević, pa potem za 3 Muževič. Imela bo 3 proste mete, kajti Oranker je zakrivila osebno napako pri metu za 3 točke. Nova menjava pri Cinkarni, Silva v igro, na klop Beker. Sedma točka Muževičeve iz prostih metov, skupno jih ima 17. Še 18. Bliža se svojemu poprečju z prvih 2 tekem, 21,5 je njeno poprečje po 2 krogih v WABA ligi. Zadela je vse 3 proste mete. Zaostanek Orlov je zdaj 11 točk. Oranker Bartelme podaja za hrtom, ki pa ni bila natančna. Že nekaj časa razlika tam okrog 10 točk. Celjanke znova v kombinirani conski obrambi. Muževič brez osebne napake. Žoga bo za domačo zasedbo. Oranker Bartelme, branilki, pa tako Čehova s 3 branilkami, zdaj Cinkarna za 3 Silva. Prekratek met Silve skrila. Predojević, Mitrović, Šobot. Muževič. Predojević je zgrešila z razdalje v skoku Li in Jelenc, žoga bo za Cinkarno. Zadnja je igrala američanka v dresu prvakin Bosne in Hercegovine. Ali 10-9 izid v drugem polčasu za Cinkarno. Čeh preko brambe na trojko Silvi, dokrat predolg med Silve. 19-7 je zdaj celjska trojka, Orli pri 4 trojkah iz prve četrtine, skupno 7 metov za 3 točke Banjelučank. Bartelme za Jelenc, ki je v precej nižji Mitrovičevi zadevan in prvi koš v drugem polčasu. 9 točk in minuta odmora, zahtevala je gostujoča trenerka Vesna Džuver. Vesna Džuver je doslej vodila novosadski klub ŽKA 2 sezoni, potem naslednji 2 sezoni Vrbas. Letos pa je na klopi Orlov zamenjala Dragano Svetlico, ki je potekla 4-letna pogodba. Beker 18 točk,
Žibert 10, najboljši strelki Cinkarne, Muževič 19, Šobot 12, izstopata pri Orli. V prvi tekmi skupine A je Graz z boljšim med drugim polčasom premagal nepopolno Plamen Požego, tako da je bolj kot ne jasno zaradi dveh zmag Graca proti Požegi, da bodo Hrvatice letošnje tekmovanje končale po skupinskem delu. Kajti Požega je že pri štirih porazih, ki sprav koliko tekem. Ker je Lenz, Bartelme, Čeh, Silva je peterka Cinkarne, 2 minuti in 28 sekund pred koncem tretje četrtine, Muževič, Predojevič, Li, Mitrovič in Šobot pa za Orle. Slava podaja Mitrovičeve, ki potem vendarle rešuje, Šobot na trojki neovirana, je tole zgrešila. Na prvih dveh tekmah so Orli praktično igrali po šestimi košarkaricami, nocoj nič drugače. Preostale so dobile le nekaj drobtinic, predvsem proti Lavim, ki so jih Orlovi visoko premagali, 70-48. V prvem krogu pa Beograjski Partizan prav kako doma, 71-67. Težave Celjank pod košem zaključuje svojim prvim košem v drugem polčasu, Tajna Silva, skupaj 6 točk. Zdaj že bolj zajetnih 15 točk prinosi za Celjanke. Li je zgrešila, napad bo še naprej za Orle. Pod košem na čelne črti je Mitrovič, daleč v polje za Muževič. Mitrovič na trojki, neoviran met v visokem loku, je zgrešila Predojevič do skoka in do svoje četrte točke. Čeh. Ranker za Jelenc više od Mitrovič in to je 11. točka Mojce Jelencu in na prvem nastopu v tej sezoni. Lipa bo ob koču imela še dodaten prosti met, kajti Silva je zakrivila nepotrebno osebno napako in na tretja. Celjanke pa so s to osebno napako izpolnile bonus. Li 10 točk, ter dodaten prosti met. Vse tri proste mete je na svoji zadela. 12 je prednost Celjank. Jelenc za 3. Druga trojka Mojce Jelenc. Skupaj 14 točk. Šobot. Brez prave rešitve. Na koncu vendarle do žoge, to da Jelenčeva je prestregla podajo in gre v samostojnem prodoru. Muževič blokada, po mnenju sodnika Mukviča, udarec po glavi in osebna napaka. Muževič, druga osebna napaka. Tudi Orlovi so zdaj izpolnili bonus. Ostalo pa je samo še 20 sekund do konca tretje četrtine. Mojca Lenz danes že na prostih metih, oba je zadela. 14 točk, druga celjska strelka. In če bo zadela drugi prosti met, bo šla na klop, v igro pa Bekerjeva.
15 točk za Jelenčevo. Ostaja pri 15-ih in tudi na parketu, žoga pa tudi pri celjski zasedbi, v skoku najboljša Maja Vranker. Celjanke morajo malce pred koncem polčasa zaključiti napad, zaključile pa so ga v tem trenutku za osebno napako Blaže Čeh. Dobrih 8 sekund bo imela ekipa iz Banja Luke za napad v tretjem četrtini. Muževič. Celjanke že imajo bonus. Muževič za 3 z velike razdalje, neuspešno. 73-57 vodi po 3 četrtinah ekipa Cinkarne, ki je tretjo četrtino dobila z izidom 20-14. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. To je Radio Fantasy. Dobre, dobre, dobre. Same dobre vibracije. Radio Fantasy. Pred zadnjimi 10 minutami tekme tretjega kroga skupine B WABA lige se kaže, da bodo Celjanke edina neporažena v tej skupini, kaj ti v dvoboju vodilnih ekip vodijo proti ekipi Orlovi iz Banja Luke 73-57. 18 točk Beker, 15 Jelenc, 10 Žibert, to so najboljše strelke Cinkarne, pri gostjah Muževič 19, Šobot 12 in Li 11. Prvi napad v zadnji četrtini za gostje, 6 Mitrovič, 13 Šobot, 12 Muževič, 10 Zorič in 11 Predojevič. To je peterka Orlov, ki je pri žogi za Celjanke Bartelme, Beker, Uranker, Žibert in Silva. Šobot v prodoru, koš in dodaten prosti met. Kapetanka gosti je pri 14 točkah. Osebna napaka za Majo Uranker, Šobot natančna, enih 15 točk. Dekar Silva, tekanje Urankerjeve, pa trojka za Žibert, ki ni bila uspešna, znova uskok za Majo Uranker. Pa trojka, Nija Beker, 21 točk. Šobot do novega koša po asistenci Zuričeva. Pri 17 točkah je zdaj Šobot. Uranker proti Muževič uspešno. Prvi koš Maje Uranker v drugem polčasu, skupno 4 točke. Muževič, potem Predojevič, tako je vrnjena žoga Muževič, hiter met, ki ga je zgrešila.
Zorić u skoku, Silva pa žogo izbija izven igrišća. Novih 14 sekund za Orlove. Mitrović, edina tekmik ima 4 osebe napake, je izvedla od čelne strani. Znova Mužević, Šobot. Šobot ostala sama na trojki, zgrešila. Doda do žoge Predojević. Mužević, nov neoviran met za tri, ki ga je Aleksandar Mužević zadela. Njena tretja trojka, 22 točk in minuta odmora, ki jo je zahteval po slabih dveh minutah igre v zadnji četrtini domači trener Damir Grgić. 78-65 plus 13 Cinkarne. Cinkarne za 63 in 44 točk. Edina zmaga Orlov pa v sezoni 20-21 v tej dvorani 73 proti 69. Orlovi so sezono prej začeli z igranjem v WABA ligi, torej v sezoni 19-20 na predzadnjem 9. mestu v enotni ligi s 4 zmagami in 14 porazi. Naslednje leto so bili že peti v Superligi. Leta 22, torej lani na Final Fouru v Podgorici, kjer so tudi osvojili bronasto medaljo po zmagi nad ekipo Montane v malem finalu. Lani pa so končali Superligo na 5. mestu. Lani tudi, oziroma v lanski sezoni, pokalni in prvenstveni zmagovalci Bosne-Hercegovine. Isenovski na parketu za Cinkarno, ob njej še Bartelme, Beker, Benotur in Silva. Zdaj gost je v conski obrambi. Bartelme, Beker. Zdaj Isenovski na trojko, zločila Isenovski. Benotur z malce sreče do žoge, pa tudi v drugo še. Potem žoga je izven polja, pa Isenovski še enkrat neuspešno za tri. Premamile so gostje slovensko obrambo Celjanke k dvema metoma za tri točke neuspešnima. Isenovski v sedem napaka. Druga celjska osebna napaka v zadnji četrtini. Orli so še brez osebne napake. Šobot. Mužević prestregla je za hip Beker, pas k Bemoturu v nasprotnem napadu, brez težav do koša. Prvi koš Bemoturu v drugem polčasu, skupno 9 točk. Mužević je zgrešila prodor, Bartelme pa že nasledi nasprotno polovico, toda ob Predojević ni bilo možnosti, da bi nadaljevala z vodenjem. Beker tudi neuspešno ob Šobot. Zdaj je run and gun. Takoj Šobot za tri, tokrat uspešno. Tretja trojka je napoče Šobot, 20 točk. Sedma trojka, gosti, tri Šobot, tri Mužević, eno Mitrović. Sonska obramba še naprej, Orlov, pas, Gbenotur za tri. Zrešila je Gbenotur, žoga bo za Celje. 14 sekund za Mojca Jelenc se vrača v peterko Cinkarne, 15 točk Jelenčeve, na parket Silva, ki je zadnjih 10 dni trenirala po posebnem programu, kajti poškodovala se koleno, tako da ni 100% nared za tole tekmo. Bartelme Jelenc, Isenovski, Bartelme za tri skrila, Frankančev med končno za tri točke. Druga trojka Bartelme. 7 točk Bartelme, 15 vodi od Celjanke. Zorić neuspešna pod košem. 8 točk Zoričeve vsaj dosegla v prvi četrtini, potem pa se po nisem dobremu vodu
ni več nekako znašla, ko je na njo začela paziti ali Bekareva ali Renčeva. Na začetku tekme pa je za njo bila zložena Glemotur in dvakrat jo je v raketi posebno nadigrala. Prva osebna napaka Orlov v tej četrtini. Še naprej so v coni Orlovi. Beker za tri skrila, natančna. Tretja trojka, Nijak Beker, 24 točk. Zorič, Muževič za hrbet Bekerjeve, imela bo dva prosta meta. Beker pa ob slabi obrambi z osebno napako rešuje, kar se rešiti da. Muževič nocoj 9 zadetih prostih metov iz 11 poskusov. 22 točk skupaj. Obakrat natančna Muževič. 24 točk. Tako kot na drugi strani Beker. Najboljši strelki tekme. No, zdaj posamična obramba Orlov. Bartelme napada Višjo Predojević. Za tri Beker z druge strani, tudi z druge strani zadeva. Tri trojke Beker v zadnji četrtini, skupaj 4 in 27 točk. Muževič, osebna napaka. Glemotur. Četrta. Prva pri Cinkarni, ki ima 4 osebne napake. Muževič za 3. Predojević do skoka in tudi koša. 6 točk Hane Predojević. Bartelme. Jelenc. Še prej pa koraki Bartelme in menjava Bartelme najbrž na klub, v igro Čeh, ne, Jesenovski na klub. Kljub zadnji napaki, trener Grgič zaupa, lej Bartelme. Zorič. Šobot Mitrović. Mitrović se zapletla v Čehovi. Glemotur pa ustavlja nasprotni napad. Bartelme. Žoga za Celje. Bartelme naj bi žoga ušla brez otika Muževičeve. Cinkarna Celje, 4 minute in 7 sekund pred koncem srečanja pri vodstvu za 17 točk. Beker 27 točk, Jelenc 15, Glemotur 11, Žibert 10. Pri Orlih v spredju Muževič 24 in Šobot 20. Celjanke bi za tolično zmago imele 3 zmage, Orli s porazom ostajajo pri 2 zmagah. 2 zmage ima tudi Grad, ki je dvakrat premagal Plamen Požego, ekipi so namreč že odigrali v B tekmi. 2 zmage pa tudi ali Lavovi ali Partizan, kajti ti ekipi sta ob 8 začeli zadnje srečanje 3. kroga, na dnu pa je Plamen Požega, edini hrvaški predstavnik, ki je letos očitno ne bo videl Superlige. Dve minuti odmora je v drugem polčasu že vzel trener Grgič, trener domačih. Gost je z eno izkoriščeno minuto odmora.
vrteli mečih, bekarje, lenci in vemo tur nadaljujejo za Cinkarno. Napad pa za Orlove. Zorič. Muževič in gvemo tur. Šobot, še 5 sekund za napad. Šobot, težak met, ki je končal v grobo table, Celjanko v naskopem napadu. Jelenc po asistenci Čehove do svoje že 17. točke. 91-72. Zdaj je Cinkarna v conski obrambi. Zorič, tekan je Muževič in peta osebna napaka Sofi Gbemotur. Sofi Gbemotur, MVP prvega kroga, Aleksandra Muževič, MVP drugega kroga, torej igralki, ki sta bili zdaj v neposrednem dvoboju. Zaradi bonusa prosta meta za Aleksandro Muževič. 11 od 13 prostih metov je zadiral svoj. Nadaljuje z skoraj brezhibnim izvajanjem prostih metov. 25 točke že nasula. Še 26. V prejšnjem krogu je dosegla še točko več proti Lavom. 27. Čeh za Jelenc, podobna akcija kot v prejšnjem napadu. Zaključuje po asistenci Čehove Jelenčeva 19 točk. V velikem slogu se je vrnila po operaciji kolena in na to še poškodbi gležnja. Predojevič, Jelenčeva je zastavila z blokado. Beker na trojki Bartelme. Skok bo za Mitrović. Predojevič rešuje tam Šobot, pa Zorič. Šobot gre v prodor, ob Jelenčevi v visokem loku, brez koša seveda. Bartelme, Žibert, za dve Kim Žibert. Skok je, oziroma žoga bo za Cinkarno, kajti zadnja je igrala Silva. Še 2 minuti in 15 sekund. Celjanke so pri 93 točkah. Na obeh uvodnih tekmah, tej dvorani proti Plamenu Požegu ter na gostovanju v Gradcu stotica Celjank. Šobot, blokada Silve. Predojič pa ima dva prosta meta. Osebna napaka Bartelme, četrta. Natanko okrogli 2 minuti pred koncem srečanja. To je bil svoj prvi prosti met, Hane Predojvič, ki je zgrešila. V drugo pa natančna za svojo sedmo točko. Čeh, blokada Jelenčeve, Bartelme, Beker sama na trojki, zgrešila je Beker, žoga za Zorič, Šobot pa neovirano polaganje. 22 točk kapitanke gosti. Jelenc. Čeh. Čeh samostojno akcijo. Brez koša. Skok za Predojevič. Zorič je že naskupen padel, tudi Žibert je odzela žogo. Bartelme postavlja akcijo. Jelenc je sama v raketi. Vendarle se je zapletla, izgubila žogo, presenji že Šobot. Predojevič. Za Muževič.
Šobot za tri. Rešila je Šobot, znova se žoga dotaknila. Še namenjava priceljanka, Knojca Elenc, 19 točk na klop. Za zadnjih 42 sekund pa na parket Maja Oranker. Bartelme, prodor, ki ga zaključuje s košem. 9 točk le je Bartelme. Mitrović. Zorić brez koša, Muževič na trojko Mitrovićevi, zadnji met na tekmi, zadela je trojko svojo drugo Danijela Mitrović, 6 točk in končni zid je 95-80, zmaga Cinkarne Celje, ki sicer zadnjo četrtino izgubila z 22-23, plus 15 za nadaljevanje niza zmag, Cinkarna Celje po treh krogih, 3 zmage, Orlovi s prvim porazom. Peker 27 točk, Jelenc 19, Žibert 10, Gmemotur 9, Bartelme 9, Silva 6, Čeh 6, Isenovski 5 in Oranker 4, to so celske strelke. Pri gostjah Muževič 26 točk, Šobot 22, Li 11, Zorić 8, Predovič 7 ter Mitrović 6 točk. Torej zmaga Celjank v tretjem krogu WABA lige 95-80. Naslednji teden Celjanke na gostovanju v Brčkem pri ekipi Lavi, čez 14 dni pa v petem krogu prihaja v to dvorano ekipa Partizana 1953. Za nocoj hvala lepa in lahko noč, vabeni pa znova hokej do košarke na televiziji Celje, že v soboto lokalni derbi lige Nova KBM, torej moška košarka, v soboto ob 19. Rogaška Šentjur. Hvala lepa za pozornost in lahko noč.